Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. November je mesec, ko svoj občinski praznik praznuje občina Sevnica. Zato je prav, da nekaj več pozornosti namenimo temu območju, ki ga dobro pozna tudi naš nocojšnji gost. Z nami je seveda župan te občine, Srečko Cverk. Lepo pozdravljeni. Dober večer in lep pozdrav vsem gledalcem in gledalkam vašega kanala. Torej, praznovanje občinskega praznika je v polnem zamahu, veliko dogodkov se odvija, vendar k temu bova šla nekoliko kasneje. Mogoče najprej nekaj besed o sami občini. Gre za območje, ki je veliko, a redko poseljeno. Kakšne so posebnosti, ki izhajajo iz tega, ki zaznamujejo tudi življenje tamkajšnjih prebivalcev? Prepričan sem, da občani občine Sevnica dobro poznajo svojo občino, vendar za druge občane Sevnica je zelo velika občina, 270 kvadratnih kilometrov in 18 tisoč prebivalcev. To je precej pod slovenskim povprečjem gostota poselitve, vendar glavno poselitveno jedro Sevnica in z Boštanjem pa je kar veliko mesto v slovenskem merilu, tako da imamo tako podeželsko kot mestno okolje in težave, ki iz tega izhajajo, oziroma drugačnost, je ta, da je potrebno zelo veliko komunalne in ostale infrastrukture, da vsem občanom na vseh območjih zagotovimo tako cesto kot vodo. Kakšne pa so trenutne gospodarske razmere v vaši občini? No, trenutno gospodarstvo je enako podvrženo krizni situaciji kot ostalo slovensko ali evropsko gospodarstvo. Ta trenutek imamo nekoliko nad slovenskim povprečjem brezposelnost, vendar ni večjih stečajev oziroma težav, tako da precej prebivalcev občine Sevnica se vozi na delo tudi v druge industrijske kraje, večina pa jih najde delo v Sevnici, tako da ocenjujem, da lahko gospodarsko situacijo rečem, da je zadovoljiva, ni pa rožnata. Upam pa, da bodo nove poslovne cone, ki se nekako širijo, ta posamezna območja se povečujejo, da bodo dale ta nadomestna delovna mesta za tiste, ki se izgubljajo v tem času. Preden nadaljujeva, še povabilo vsem pred televizijskimi zasloni, da pokličete na brezplačno telefonsko številko 080 3456, če imate za našega gosta kakšno vprašanje. Torej, polovica mandata nekje je že za vami. Kako ocenjujete delo v občinskem svetu? V občinskem svetu je dobro delati, lepo in zelo konstruktivno. Debata na občinskem svetu je vedno vsebinska, široka, odprta, zelo odprte, široke razprave, tako da prihajamo do kvalitetnih in dobrih rešitev. In občinski svet zelo se posveti projektom, s katerimi se ukvarjamo, ki jih realiziramo, pa tudi tistim, ki se načrtujejo. In v občinskem svetu smo sprejeli način dela, da v letošnjem letu smo se vsebinsko ukvarjali s projekti, ki jih bomo realizirali naslednje leto, pa tudi čez leta. In ta projektni pristop se prenaša v okvir celotne občine, tako na občinski upravi, na občinskem svetu, pa tudi na krajevnih skupnostih, da projekte dolgoročno načrtujemo in hkrati potem pričakujemo in želimo, pa tudi uspemo pridobiti sofinancerske vire iz evropskih razpisov, kar nam omogoča, da toliko gradimo, kot smo gradili v letošnjem letu. Spravi, da ste, bi lahko rekli, odkrili pravo formulo za razvoj občine? No, razvoj je vedno prepočasen, vendar ta trenutek ocenjujem, da je hiter in da je enako hiter kot v ostalih okoljih ali celo hitrejši. Z nekaterimi projekti prehitevamo ostala okolja, vendar okolje občine Sevnica je potrebno razvoja, kajti to območje želimo, da je atraktivno za bivanje in za gospodarstvo in želimo s temi projekti doseči to. Glede na to, da imate razgiban teren, kako je z razvojem dejavnosti, kot sta kmetijstvo in turizem? Turizem je gospodarstvo prihodnosti in v občini Sevnica veliko investiramo v turizem, vendar ne turizem kar tako, ampak v oblike sonaravnega turizma, ki je povezan s temi resursi, ki jih v občini imamo. V občini imamo veliko neokrnjene narave,
veliko podeželja, veliko razpršenih kmetij po teh hribih, gričih in precej vinogradništva. Ta kmetijska dejavnost predstavlja precejšen delež delovnih mest nad slovenskim povprečjem in daje veliko družinam kruh. Da pa bi bolj oplemenitili te kmetijske pridelke in da bi na teh kmetijah pridobili dodatne dejavnosti, zelo podpiramo kmečki turizme in turizem v povezavi s tem podeželjem. Kar nekaj kmečkih turizmov se je dobro razvilo in če omenim v letošnjem letu še svetovno prvenstvo mladih ribičev, res da je to eno svetovno prvenstvo, ki je trajalo dober teden, ampak je zelo pomemben impuls, da smo okolje, ki ima turistične potenciale in lahko poveže Savo kot ribiško reko in kmečke turizme kot ponudnike storitev, ki jih te turisti potem koristijo v tem okolju, kadar pridejo. Lani tak čas ste praznovali 40 let izgradnje stavbe, v kateri delujeta lekarna in zdravstveni dom v Sevnici in 50 let izgradnje stavbe, v kateri deluje zdravstvena postaja v Krmelju. Kako je z razvojem zdravstva? Občina Sevnica je nekako vmes med bolnišnicami v Celju, Novem mestu in v Brežicah. Do vseh je približno enako daleč, sploh pri teh cestah, pri teh prometnih povezavah, zato je primarno zdravstvo, zdravstveni dom nekoliko bolj izpostavljen oziroma mora biti močnejši, bolj prilagojen izzivom kot v ostalih okoljih, kjer je bliže bolnišnic. Zdravstveni dom v Sevnici je v lanskem letu res praznoval 40 let, letos pa je doživel del sanacije, nadaljne sanacije tega doma z energetsko obnovo. Ravno tako tudi zdravstvena postaja v Krmelju in tako da skrbimo tako za programe, ki so se v preteklem letu širili na psihiatrija, psihiater in psiholog, kot tudi druge programe, hkrati pa skrbimo tudi za stavbo, da je času in storitvam, ki so v njej primerna. Tako da tudi nujna medicinska pomoč zaradi te oddaljenosti mora biti nekoliko močnejša. To smo razložili tudi ministru na nedavnem obisku vlade in on kot zdravnik in bivši župan je zelo dobro razumel, kakšne so potrebe, da ne gre za želje, ampak da gre izključno za potrebe naših občanov, da je nujna medicinska pomoč nekoliko okrepljena, da lahko izpolni vse potrebe tega velikega območja. Letos ste namenu predali nov vrtec v Krmelju. Ste s tem zadostili vsem potrebam po predšolskem varstvu v vaši občini? Ta trenutek izpolnjujemo vse potrebe po predšolskem varstvu, vendar iz ocene stanja, kajti vključenost predšolskih otrok v vrtce se povečuje, ta delež vključenosti se še vedno povečuje, bo verjetno v naslednjem obdobju potrebno z dograditvami, razširitvami še povečati te kapacitete, vendar ne več v taki meri, kot je bilo v preteklem obdobju, v preteklih 4 letih, ko smo izgradili 2 vrtca v Sevnici, zelo velik vrtec in v Krmelju, ta 6-oddelčni vrtec, tako da težišče investicij se nekako premika na osnovno šolstvo. Pri vrtcih pa predvsem dograditve, ureditve in manjše investicije, ne več tako obsežnih. Strošek občine je seveda tudi vzdrževanje šol, vrtcev. Kako sledite tem potrebam? Težko, kajti proračuni so vedno manjši, kot so naše želje oziroma potrebe. Vendar korektno sledimo vsem potrebam, tudi šole se pri teh potrebah obnašajo zelo racionalno, da pa bomo to lažje v prihodnosti počeli, da bomo lažje zagotavljali kvaliteto bivanja v osnovnih šolah, pa prijavljamo 2 objekta na razpis za energetsko sanacijo. To je osnovna šola v Sevnici in osnovna šola v Šentjanžu, da z ukrepi energetske sanacije znižamo stroške in povečamo kvaliteto bivanja v teh šolah. Ravno tako se pripravljamo za naslednje leto na gradnjo osnovne šole v Tržišču.
potrebujemo še pogodbo, sofinancersko pogodbo strani ministrstva v skladu s sklepom, ki je bil že izdan, tako da ocenjujem, da bodo prihodnja leta zelo pod vtisom gradnje objektov osnovnih šol oziroma adaptacij in obnov teh objektov osnovnih šol. Na ta podpis pogodbe za osnovno šolo v Tržišču čakate že kar nekaj časa. Ste mogoče zdaj ob obisku vlade v Posavju dobili kakšno zagotovilo, da se bo zdaj pa res kaj premaknilo naprej? Pri tej osnovni šoli se vedno nekaj premika, vendar ocenjujem, da nekoliko počasi. Sklep je izdan in sklep ministra o dodelitvi sredstev. Usklajevanje same dinamike financiranja po pogodbi pa še teče. Upam, da bo vlada tukaj razumela veliko potrebo v Tržišču in bo v skladu s sklepom in investicijsko dokumentacijo tudi podpisala pogodbo o sofinanciranju na podlagi tega sprejetega sklepa. Na področju družbenih dejavnosti načrtujete še en velik projekt, to je stadion v Sevnici. Kako daleč je pa ta projekt? Projekt stadiona je eden od projektov, ki je zelo dolgo v razmišljanjih tako občanov kot občine. V letu 2009 je bila končno zaključena izbira lokacije in sprejeta končna odločitev, da stadion je na območju športnih objektov pri bazenu, pri športnem domu. Na tistem območju v letošnjem letu smo odkupili še eno parcelo, hišo, in to bomo zdaj tudi spraznili in dali hišo na razpolago športnim društvom, atletskemu klubu. V prihodnjem letu bo potrebno še dodatna zemljišča kupiti, tako da imamo potem celotno območje in v naslednjem letu bo izdelan občinski podrobni prostorski načrt, ki bo detaljno umestil ta objekt v prostor in potem lahko pričnemo z iskanjem sofinancerskih virov strani Fundacije za šport, športnih zvez, nogometne zveze in ostalih, ki so za razvoj športa ravno tako zainteresirani kot občina in občani na državni ravni in potem lahko gremo v realizacijo. Moramo omeniti, da stadion je eden od objektov, ki ga potrebujemo, ostali objekti pa so primerno, redno vzdrževani in dajejo primeren prostor našim športnim društvom in klubom, tudi tistim, ki so letos zelo uspešni. To je rokometni klub, ki je igral v prvi ligi v letošnjem letu, tako da ostale prostore za šport primerno zagotavljamo. Mislim, da je nekdo z nami na zvezi. Dober večer. Dober večer želim. Kdo je z nami? Dober večer. Mici tukaj. Povejte, imate vprašanje? Ja, vprašanje za župana. Kar vprašajte. Jaz bi vprašala, ali boste mogoče na novembrski občinski seji sprejemali prostorski plan občine Sevnica? Ja, hvala za vprašanje. Tako je, v današnjem dnevu je bilo zadnje pozitivno mnenje strani Ministrstva za kulturo in tega velikega ministrstva podano, tako da so vsa pozitivna mnenja, vključno tudi z mnenjem Ministrstva za kmetijstvo, ki je nekako najbolj zahtevno, bila izdana in na novembrski seji občinskega sveta bo sprejet občinski prostorski načrt. To je projekt, ki je res, lahko rečem, najdaljši, traja skoraj da 5 let, vendar ne da je v tolažbo, ampak v vseh občinah je zelo podobno, žal, in z novembrsko sejo se preseka ta pričakovanja in ta nov prostorski dokument bo dal velike nove možnosti za gradnjo, predvsem na območju Sevnice, še več pa na območju Boštanja, kjer se prostorsko načrtovanje bistveno spreminja od tistega, kar je bilo v preteklosti. Prihaja do novih rešitev v prostoru. Če omenim stare rešitve v zvezi s hidroelektrarno Boštanj, se sedaj urejujejo v skladu s sklepi občinskega sveta, s predlogi sveta krajevne skupnosti Boštanj, pa tudi večine krajanov in je v zelo velike meri izpolnjuje ta pričakovanja, ta nov občinski prostorski načrt.
Če se vrnemo za trenutek še nazaj na družbene dejavnosti, ekonomska kriza se zagotovo odraža tudi pri starejših, ki se pogosteje odločajo, namesto da bi šli v domove za starejše, za pomoč na domu. Kako je s tem v vaši občini? Kakšne trende beležite? Pomoč na domu je ena od oblik pomoči starejšim, tako da ta trenutek ni povečevanje števila oskrbovancev v domovih, se pa vsako leto poveča število oskrbovancev pri pomoči na domu. To je najkvalitetnejši način življenja v starosti, da ti nekdo občasno na domu nekoliko pripomore. Občina za to namenja precejšnja sredstva. Glede na socialno situacijo pa smo se kot občinski svet odločili, da je ta subvencija bistveno višja, kot je zakonska. Zakonska je 50-odstotna, naša pa je 78-odstotna, tako da občan plača 4,5 € za to pomoč na domu na uro. Zdaj pa še malo k naložbam, ostalim naložbam. Letos ste veliko vložili v ceste. Katere so bile tiste najpomembnejše naložbe? V ceste zelo veliko moramo vlagati, kajti fond cest je izredno velik zaradi velikosti in če smo v preteklih obdobjih zelo veliko pozornosti dajali cestam, nekako, da smo prišli na obrobja, v bolj tiste obdaljene kraje, smo se v preteklem letu zelo posvetili centrom oziroma jedrom krajev, krajevnim središčem, tudi občinskemu središču. Skozi Sevnico je cesta prav te dni bila zaključena, tako da je skozi mesto sedaj nova cesta, urejena, gladka, da je tudi pločnik tak in da je javna razsvetljava primerna. Kajti v preteklosti temu ni bilo tako in med Staro Sevnico in Novo Sevnico ni bilo prijetno iti peš, pločniki niso bili osvetljeni, sedaj pa je temu povsem drugače in prav zadovoljen sem, kadar se popeljem skozi Sevnico in vidim ljudi, ki se nekako sproščeno sprehodijo skozi Sevnico zaradi teh ureditev. Tudi Boštanj je povsem drugačen. Tukaj je bil projekt ureditve Boštanja v sklopu programa razvoja podeželja zelo dobro načrtovan. Boštanj se je povsem spremenil, vpadnica v Boštanj se je povsem spremenila, pločniki, ki jih ni bilo med Dolenjim Boštanjem in Boštanjem, so sedaj nared, tudi javna razsvetljava, pot je varnejša, hkrati pa tudi ugodnejša za voznike, ne samo za pešce in za varno šolsko pot. Tržišče ravno tako, ureditev pločnikov ob glavni cesti. Ob tej cesti je mogoče nekoliko manj pešcev, ampak nevarnost pa je bistveno večja, kajti gre za državno cesto, R2 cesto Sevnica-Trebnje in na tak način smo pridobili izredno varno pot, predvsem za šolarje in tudi nekako se je kraj kot tržišče definiral s to povezavo od Mosteca proti samemu tržišču in je urejen. Še prej sva omenjala obisk vlade v Posavju, mudila se je tudi v vaši občini. Med drugim ste se pogovarjali tudi o tretji razvojni osi. Je bilo mogoče kaj konkretnega doročenega, kaj več veste, kaj bo zdaj s tem? Tretja razvojna os je projekt države, projekt vlade, Ministrstva za infrastrukturo in promet in umeščanje tretje razvojne osi je žal v nekaj zadnjih letih zastalo. Odločitev oziroma naš interes je, da se z umeščanjem intenzivno nadaljuje. Tudi če ta trenutek ni sredstev za gradnjo, je nujno, da definiramo koridorje tretje razvojne osi in da razvijemo strategijo, kako bomo območje Sevnice povezali z avtocestnim križem. Hkrati pa smo govorili veliko tudi o nivojskih križanjih, cesta železnica, sklop teh nivojskih križanj oziroma ukinjanje le-teh pa je tudi most Log, ki je izredno pomemben projekt, ki ukinja 3 nivojske prehode, premosti Savo, vzpostavi funkcionalno obvoznico Sevnice in ta projekt mostu Log je eden od projektov, ki ima svoje mesto v nacionalnem programu cestnih projektov za prihodnje obdobje.
o cestah, kanalizaciji. Kje ste letos poskrbeli za kanalizacijsko omrežje, kje te naložbe načrtujete še v prihodnje? Sevnica je v letu 2009 dobila čistilno napravo s primarnim kanalizacijskim sistemom in ta kanalizacijski sistem dobro deluje. Sekundarna kanalizacija, razvodno omrežje pa je bilo potrebno nujno sanirati, tako v Sevnici kot v Boštanju. In tega smo se lotili v letošnjem letu, zato je bilo veliko odprtih gradbišč, tako po Sevnici in Boštanju, in tudi ti projekti so bili usklajeni z ostalimi projekti in so se časovno nekako pokrivali, so sovpadali ti projekti, tako da sicer so bila gradbišča nekoliko dlje časa odprta, vendar se je v tistem območju uredilo praktično vse. In sedaj, ko je kanalizacija sanirana, je v Sevnici in Boštanju praktično kjerkoli se možno priključiti na kanalizacijo in tudi na čistilno napravo, tako da je očiščenje odpadnih voda bistveno boljše in je onesnaženje naših potokov, ki se zlivajo v Savo in tudi Save same, praktično prekinjeno strani krajev tukaj, ki ležijo neposredno ob Savi. Na listi ste namenu predali rastlinsko čistilno napravo. Kako pa sicer, kako je z razvojem na listci? No, ta rastlinska čistilna naprava na listci je ena lepa zgodba. Planinsko društvo, ki je lastnik objektov na listci, občina na listci ni lastnik ničesar, je pridobilo financerja, to je sklad SiVoda, podjetja SiMobil, in glede na to, da planinsko društvo ni usposobljeno za vodenje investicij, je tukaj pristopila občina, vodila to investicijo in javno podjetje Komunala je tudi izvedlo. Sedaj imamo na listci očiščene odpadne vode, to pa je izredno pomembno tudi za vodne vire izpod listce, kajti okoli listce je precejšnje število vodnih virov pomembnih za ta del občine. Sam razvoj na listci ocenjujem, da se lahko bolj intenzivno odpre, da se lahko gostinska ponudba poveča, kajti potencial je. Ena investicija v čiščenje odpadnih vod je bila letos izvedena, naslednja v izgradnjo vodovodnega omrežja na listco, kajti letos so imeli resne težave z dobavo pitne vode, pa je načrtovana za naslednje leto. Z javno infrastrukturo, za katero se je po dogovoru zavezala občina, želimo izvesti in s tem omogočiti nadaljnji razvoj. Kakšen bo pa podjetniški razvoj, pa je odvisno predvsem od lastnikov objektov oziroma njenih najemnikov. V primeru, če bo mogoče tukaj, da občina na nek način pristopi partnersko, bomo to počeli, vendar predvsem je ključne odločitve so na lastnikih. Omenjali ste na listi, da so imeli težave s pitno vodo. Kako je bilo pa sicer v vaši občini? Vemo, da je bilo letos dolgo sušno obdobje. Kako je bilo takrat v Sevnici? No, v Sevnici je bilo glede na ostale območja dobro. Sevnica kot občina je pred več kot 10 leti sprejela strategijo razvoja vodooskrbe. Tista strategija takrat je doživela oceno odlično, če bo, vendar zelo težko. In usklajeno delovanje in usklajene investicije v sisteme nam dajejo cilj, tako da bomo v naslednjem letu verjetno vse cilje tiste strategije dosegli. In veliko vodnih virov, vrtin in zajetij na celotnem območju, dobro izgrajen primarni sistem nam je omogočal, da smo v letošnjem letu vse, ki so nujno potrebovali vodo, tudi oskrbeli s to vodo, in javni vodovodni sistem ni imel težav z zagotavljanjem količine in kvalitete pitne vode, in v letošnjem poletju smo ga intenzivno širili in reševali območja, ki so imeli
imela te težave z oskrbo. Tako da smo v letošnjem letu obnovili kar nekaj vodovodov, tako na območju Šentjanža, Murenc, Vetrnika, Ovsenega proti Glinem, tudi na območju Polja. Na Polje smo posodobili proti Vrhku, pa tudi v Loki, na Jevšo. To so območja, ki so imela res velike težave. Delo ni končano. Za naslednje leto načrtujemo precej velik projekt rehabilitacije vodovodnih sistemov. Tukaj ta projekt zajema rehabilitacijo na levem bregu reke Save, to je na štajerskem delu, tako da bomo vodne vire iz Podskalice povezali praktično po celotnem tem območju in na tak način bomo tudi območje od Blance do Loke opremili s primarnimi vodovodnimi sistemi, ki potem lahko postopoma, glede na potrebe, posamezne vasi vključujejo v javni vodovodni sistem. Eden največjih projektov v zadnjih letih, ki je obsegal tudi v bistvu celotno občino, je izgradnja optičnega omrežja. Kako daleč je zdaj ta projekt, predvsem kdaj bodo lahko prvi uporabniki začeli uporabljati to omrežje? No, to je zelo pomembno tudi za vašo televizijo. Ta projekt je v skladu s terminskimi načrti izvajan. Ta trenutek je večina primarnih vodov položenih in funkcijske lokacije so pripravljene. Tako da v prihodnjih mesecih se bodo lahko že prvi uporabniki priključevali na samo optično omrežje kot celo naslednje leto. Ko se bodo gradili tudi hišni priključki, ki bodo potem oskrbeli posameznike, ki imajo v prvi fazi možnost priključitve, tako imenovane rdeče pike. Ko bodo vse rdeče pike nekako oskrbljene z optičnim omrežjem ali pa se bo nekdo odrekel, da ne želi te storitve, potem pa pride druga faza, ki se še tisti, ki imajo v drugi fazi možnost, tako imenovane modre pike. To optično omrežje je izredno razvejano, hitro bilo zgrajeno, sicer velik poseg v prostor, 500 kilometrov vodov je izredno veliko, vendar je okno v svet. Okno v svet za vse, ki želimo od doma biti povezani s svetovnim spletom, in ta konzorcij, ki smo ga oblikovali v letu 2009, 6 občin, je bil zelo, zelo uspešen in pri tem moram res poudariti, da taka povezanost in tako uspešen projekt 6 občin skupno daje dober rezultat. Hkrati pa je tudi gradnja optičnega omrežja bila usklajena z ostalimi projekti gradnje ostale infrastrukture, tako da je marsikateri občan ni ločil, kdaj se gradi optično omrežje in kdaj se gradi ostala infrastruktura, da je bilo posegov v prostor čim manj. Potekajo pa še tudi sanacije poškodovane infrastrukture. Pri tako velikem obsegu ni bilo moč vse takoj sanirati, in tako da bo v letošnjem in delu prihodnjega leta tudi dokončno vse posanirano, kar je bilo pri izgradnji poškodovano. Za konec pa še k občinskemu prazniku. Že jutri imate osrednjo slovesnost s podelitvijo priznanj. Morda nekaj besed o tem, kaj lahko obiskovalci pričakujejo? Jutri vsi občani in občanke občine Sevnica lepo vabljeni na osrednjo slovesnost. Na tej slovesnosti, kot vedno, pogledamo, kaj smo v letu postorili, kakšni so naši plani za vnaprej, podelimo priznanja najzaslužnejšim v občini za dobro delo na različnih področjih. Kot program pa se nam bo predstavila godba Sevnica skupaj z mažoretkami, predvsem pa nov pevski zbor Zvon, od katerega zelo veliko pričakujemo. Lepo, vljudno vabljeni. Čisto na kratko še, veliko bo dogodkov ta mesec. Se bo za vsakega občana kaj našlo, kaj zanimivega? Kot vedno so društva in organizacije oblikovali praznik
občine Sevnica s svojimi prireditvami in zato se najde za vsakega občana, tistega, ki se zgolj veseli, tistega, ki želi prireditev, kot bo jutri v športnem domu, ali pa tisti, ki se veseli pridobitev novih cest na otvoritvah. Tako da začeli smo z otvoritvijo ceste v Boštanju in zaključujemo z otvoritvijo ceste skozi Sevnico v Sevnici pri gasilskem domu, vmes pa steče skoraj 50 ostalih prireditev, od kulturnih, športnih in umetniških. Prijetno praznovanje vam želim, hvala tudi za obisk v našem studiu in seveda za vsa pojasnila. Hvala in lep večer vsem gledalkam in gledalcem vašega kanala. Hvala. Tudi jaz vam želim, drage gledalke in dragi gledalci, hvala za pozornost in lep večer še naprej.